Karavana odprte kuhne edinstvene kulinarične tržnice, ki je obnorela slovensko in mednarodno kulinarično sceno, se je kot zadnjič letos pred dnevi ustavila tudi v našem mestu. Odprta kuhna je prava zakladnica domače slovenske kuhinje, sodobne kulinarike, eksotičnih okusov, daljnih dežel in butičnih slaščic. Že pred leti se je pričelo sodelovanje s Ptujskim zavodom za turizem. Mi smo zelo veseli, da se je pred leti začela uspešna zgodba sodelovanja z odprto kuhnjo, kjer Zavod za turizem pristopa kot soorganizator, torej pri organizaciji kulinaričnega dogodka Odprta kuhna. Dogodek je skozi leta pokazal, da Ptujčani in vsi preostali, torej širše regijsko prebivalstvo, obožuje dobro kulinariko in to vedno znova dokazujejo z množično udeležbo na dogodku. Odprta kuhna navdušuje predvsem s pestrim naborom raznovrstne kulinarike. Ob takšnih dogodkih zaživi celotno staro mestno jedro. Seveda tukaj je možno obiskati in okušati jedi z res različnih koncev sveta in seveda ljudje množično obiskujejo dogodke, ampak ne samo to, obiščejo tudi druge trgovinice ali kulturne inštitucije na Ptuju in seveda imamo tako tokrat ponovno polno soboto. Čeprav Zavod za turizem Ptuj še niso šteli obiskovalcev, ki polnijo naše mesto ob obisku odprte kuhne, je dejstvo, da jih lahko štejemo čez dan v več tisočih.